Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako kaj danes? Ali živite pristno iz sebe ven? Ste to, kdo ste v resnici? Res si zaslužite, da živite najboljše možno življenje, zdaj v tem trenutku. Vaše življenje je vaše. Zacvetite v vsej svoji lepoti, ker imate veliko zadat. Vi ste unikatni, edinstven, neponovljiv izraz vesolja. Zakaj ne bi tak tudi živeli? Ker če ne, pa prikrajšate svet za izkušnjo tega, kdo ste. Torej, bodite prisni. Danes pa beremo skupaj Transurfing v 78 dneh od Vadima Zelanda. Danes je naš 12. dan. Ravnovesje. V bistvu, bodimo v ravnovesju, v harmoniji z svetom okoli nas in tudi svetom v sebi. Ker potem bo vse teklo, naši cilje bojo prihajali zlahka. Vse bo v bistvu potekalo tako, kot si želimo, ali pa vsaj v tej smeri. Takoj pa, ko se odločimo, da je nekaj za nas pomembno in začnemo to graditi, v bistvu to steno ali pa karkoli je pač vaš cilj, se bomo začeli mi mučiti, pa še sile ravnovesja nas bojo spravljale s tira, zato ker temu dajemo preveliko pomembnost. Če pa v bistvu zaživimo res iz sebe navzven, če sprejmemo svet tako, kot je, in tudi sebe, tako, kot smo, in samo živimo to, kdo smo v resnici, potem bo naše življenje potekalo lahkotno. V bistvu si dovolimo ta privilegij, da smo to, kdo smo, ker tako, kot smo, smo res unikatni in neponovljivi. Bodimo izraz življenja in s tem bolj, ko se trudimo, bolj, ko želimo nekaj doseči, bolj se bo uresničilo ravno nasprotno od našega namena. Te stene pa se bojo same od sebe podrle, ko v bistvu priznamo, da smo nečemu dali preveliki pomen, pa ne glede na to, ali je to služba, ali je to partnerstvo, ali so to otroci, ali je to dom, ali avto, karkoli pač si zdaj želite, kaj je tisto vaše. V bistvu spustite to. Naj vam to pride naproti. Samo bodite to, da ste in si čim večkrat to vizualizirate. Zdaj pa še gremo po knjigi skozi, ker sem sigurno kaj pozabila. Ko ste v harmoničnem ravnovesju s svetom, ki vas obdaja, teče vaše življenje z lahkoto in prijetno. Brez posebnega truda dosegate svoje cilje. Ko naletite na težavno situacijo, se potrudite ugotoviti, v čem pretiravate, čemu namenjate preveč pozornosti, čemu prepisujete presežek pomembnosti. Prepoznajte svojo pomembnost in se ji na to odrecite. Stena se bo podrla, ovire se bodo same odpravile, težava se bo mimo grede razrešila. Ne premagujte ovir, temveč zmanjšujte pomembnost. Na svetu vse teži k ravnovesju. Če nečemu prepisujete prevelik pomen, boste dobili rezultat povsem nasproten vaši nameri. Tu je potem primer, ko se recimo, ko niste zadovoljni s seboj in se zapletate v spor s svojo dušo, pol pa vas sile ravnovesja silijo, da se bojujete z svojimi pomankljivosti in jih poskušate skriti pred svetom in na koncu zlezajo še bolj na površje. Torej, boj ni rešitev. Če niste zadovoljni s svetom, stopate v spor z velikim številom nihal. V življenju se moramo izogibati zapletanju. Hkrati pa zmanjšanje zunanje pomembnosti nima nič skupnega z neupoštevanjem in podcenjevanjem. Samo ne pretiravajte. Svet moramo sprejeti takšen, kakršen je. Zmanjševanje notranje pomembnosti nima nič skupnega s sprijaznjenjem in samouničenjem. Ne pa udarjate svojih prednosti in tudi pomankljivosti ne. Dovolite si razkošje biti to, kar ste. Pa če to ni lepo, danes jo bomo čisto dovolili to razkošje, da smo v polnosti lahko to, kdo smo z vsem srcem. Bodite to, kdo ste, sledite svojemu sijaju, poslušajte svoje srce in sledite svojemu srcu. Delajte več tega, kar vas veseli. Lep dan, čau! Thank you.